Dober dan. Odločitve na 182. seji vlade bo prvi predstavil minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec. Izvolite. Najlepša hvala. Jaz imam danes predvsem dobro novico in to je, da smo na vladi aktivirali sklep za shemo o skrajšanem delovnem času, kar pomeni naslednje. Na začetku leta smo skupaj s socialnimi partnerji gledali razmere po svetu in nas je skrbela vrsta stvari. Vojna v Ukrajini, Trumpove napovedi carin, usihajoči izvozni trgi in smo rekli, ok, ta kriza zna še letos zajeti tudi Slovenijo. Zato smo se takrat odločili, soglasno socialni partnerji in vlada, da shemo za skrajšan delovnik naredimo kot sistemski zakon. Take sheme je sicer država sporadično že uporabljala. Prva je bila uporabljena po krizi 2008, druge so bile uporabljene med covidom. Zdaj smo pa postavili sistemski zakon, ki določa, kdaj, pod kakšnimi pogoji lahko država začne po določenih panogah skrajševati delovni čas, če pride do naravne nesreče ali pa do neke sistemske krize. Namen teh shem je, da se skrajša delovnik in država to subvencionira, da lahko zaposleni obdržijo svoja delovna mesta. Podjetja, ki ne morejo v nekem trenutku vsem zaposlenim zagotavljati dovolj dela, pa preživijo brez odpuščanja. To je namen sheme. Zdaj, po zakonu, ki je bil sprejet v začetku leta, se ta shema lahko aktivira s sklepom vlade in danes smo sprejeli sklep vlade. Določili smo, da se lahko to shemo uporablja za naslednje panoge. Proizvodnja oblačil, proizvodnja usnja in usnjenih izdelkov, tiskarstvo, proizvodnja nekovinskih mineralnih izdelkov, proizvodnja kovin, proizvodnja kovinskih izdelkov, proizvodnja motornih vozil, proizvodnja vozil in pa proizvodnja pohištva. To so panoge, po katerih smo zaznali, da se naročila zmanjšujejo, ampak da to ni trend, ki se odvija že eno desetletje, ampak da so to panoge, ki so normalno delovale, se jim je pa trenutno v zadnjem letu pojavil upad naročil zaradi okoliščin, ki sem jih prej opisal. Izvozni trgi, carine in tako naprej. Povsod po teh panogah tudi pravijo, da je to začasen pojav, da če jim pomagamo za 3, mogoče 6 mesecev, če bo treba, bodo dobili dovolj naročil nazaj, da bodo lahko proizvodnjo v normalnem obsegu vzpostavili. In zato smo na vladi sprejeli sklep, s katerim se za naslednje 3 mesece, torej od 5. decembra do 5. marca, tem panogam omogoči, da del svojih zaposlenih dajo na skrajšan delovni čas. Vstopni pogoji so: podjetje mora izkazati, da vsaj 30% delavcev ne more zagotavljati 90% dela. Zato mora podati pisno izjavo, s katero zatrdi, da je to res. Pod tem pogojem bo lahko dal zaposlene na čakanje od 5 do 20 ur tedensko, se pravi, delali bodo vsaj polovični delovni čas ali pa se jim skrajša za najmanj 5 ur na teden. Za ta del, ko ne delajo, jim država odobri nadomestilo, ki je 60% izplačane bruto plače delavca. Seveda pa obstajajo pogoji, da podjetje, ki bo to shemo uporabljalo, ne sme odpuščati, ne sme iti v likvidacijo, ne sme si izplačevati dobičkov in dividend. Če bo kršilo te pogoje, bo moralo denar, ki ga je prejelo od države, vrniti. Delavci pa bodo morali v tem času, ko čakajo, se prijaviti na različna usposabljanja ali pa dodatna izobraževanja, ker je namen te sheme tudi nadgradnja spretnosti oziroma upskilling, kot temu rečejo v Evropi. Tako da zdaj, če strnem, shemo za skrajšan delovnik smo danes aktivirali, veljala bo 3 mesece od 5. decembra do 5. marca. Namen te sheme je ohranjanje delovnih mest in zaščita podjetij pred odpuščanjem. Marca bomo po sklepu vlade naredili analizo, kako se je shema obnesla in se pogovorili,
ali jo uporabljamo naprej, ali jo krčimo, ali jo širimo še za dodatne 3 mesece. Podjetja, ki jo bodo uporabljala, pa seveda se bodo morala držati določenih kriterijev, ne bodo smela odpuščati, ne bodo si smela izplačevati dobičkov ali pa dividend in ne bodo smela likvidirati svojih dejavnosti. Toliko mogoče na kratko v obrazložitev. Hvala lepa. Sledijo novinarska vprašanja. Nihče? Okej. Najlepša hvala, minister. Hvala lepa. Zdaj pa se nam bo pridružila državna sekretarka na Ministrstvu za javno upravo Mojca Ramšak Pešec, Hvala. ki bo predstavila sprejete odločitve z njihovega delovnega področja. Ja, hvala lepa. Vlada je danes potrdila predlog posebnega zakona o plačah in drugih prejemkih javnih uslužbencev in funkcionarjev v zvezi z njihovim delom v tujini. Gre za zakon, s katerim nekako zaokrožujemo plačno reformo javnega sektorja. Tudi v okviru zakona o plačnem sistemu javnega sektorja je bil ta zakon predviden. Do sedaj je bilo to področje urejeno z uredbo, kar se je skozi leta izkazovalo kot pomanjkljiva pravna podlaga in je bilo ponujno, da zakon uredimo da materijo uredimo na zakonski ravni. Veseli smo, da smo uspeli pripraviti in tudi, da ga posredujemo ta zakon v Državni zbor, glede na to, da gre za dokaj zahtevno materijo. In v bistvu vključitev plač zaposlenih na delo v tujino v sistem plač v javnem sektorju v smislu, da bodo tudi te plače primerljive s plačami zaposlenih v Republiki Sloveniji, v sistemu, da bodo to bruto plače, ker do sedaj so te plače bile v višini neto prejemka in so na to potem bile obračunane tudi davki in prispevki, vendar od plače, kot bi jo prejemali ti zaposleni doma. Se pravi, gre za bistveno sistemsko ureditev, primerljivo s plačnim sistemom zaposlenih v Republiki Sloveniji. Omogočalo bo tudi, da bodo na ta način te plače vključene v sistem obračuna plač zaposlenih v upravi, ker do zdaj zaradi te specifike niso bile možne in tudi bo možno sproti spremljati in izplačevati te plače in spremljati finančne učinke. Osnovna plača, osnovna ureditev je, da zaposleni napoteni na delo v tujino bojo prejemali nekako 3 vrste prejemkov. Eno je osnovna plača, ki bo primerljiva z primerljivim delovnim mestom v Republiki Sloveniji, povezana s količnikom, ki bo izrazil zahtevnost dela na tem delovnem mestu v tujini. Prejemali bodo tudi povračila stroškov in druge prejemke enako kot javni uslužbenci zaposleni v Republiki Sloveniji. In potem je še tretja kategorija, tako imenovana odmena, ki je povezana pa z njihovim bivanjem v tujini. Glavno gre to za povračilo stroškov bivanja, šolnin, nek dodatek za oddaljenost in povezano tudi z pač vsemi okoliščinami, ki zahtevajo posebno povračilo stroškov povezano z opravljanjem njihovega dela v tujini. Zakon določa okvir, določa osnovne pravice oziroma nabor pravic, določa osnovna pravila za njihovo določanje in tudi kriterije in merila in limite za določene višine. Konkretna višina bo pa za posamezna delovna mesta in tudi posamezne države, v katere se napotujejo naši javni uslužbenci in funkcionarji, določena še vedno z uredbo. Določen je sistem, kako se bojo spreminjale oziroma usklajevale vrednosti teh prejemkov, tudi pristojni organ za spremljanje vrednosti teh prejemkov in v delu odmene, to pomeni za povračila stroškov za bivanje v tujine, smo se približali podobnim ureditvam v drugih državah na način, da ta odmena za napotene delavce v tujino ni predmet davčne obravnave in tudi ni osnova za prispevke, se pravi, gre za povračila stroškov takšnih, kot so nastali v tujini. S tem zakonom v bistvu, kot sem rekla, zaokrožujemo plačno reformo javnega sektorja, glede na to, da gre za bistveno spremembo v samem sistemu določanja in obračunanja te plač in vključitev v enak sistem kot plače doma, je tudi prehodna določba za začetek uporabe tega zakona nekoliko daljša. Zakon se bo začel uporabljati s 1. junijem 2025. Do takrat naj bi bila sprejeta oziroma mora biti sprejeta tudi uredba, ki bo določala konkretne višine
tako plač kot drugih od teh odmen za posamezna delovna mesta in za posamezne države. Prilagoditi bo potreba in vključiti te plače tudi v sam sistem obračuna plač v javnem sektorju, ker sedaj zaradi te specifike, kot sem omenila, niso bile vključene. Hvala lepa. Novinarska vprašanja, izvolite. Sonja Poznič-Cvetko iz STA. Samo preverila bi datum, kdaj se bo ta zakon začel uporabljati, to je 1. junij 2026. 26, okej. Ja. Pa vprašanje, na koliko uslužbencev se ta zakon nanaša, torej koliko velika skupina je teh zaposlenih, ki so napoteni na delo v tujino in bodo obravnavani po tem zakonu, in pa kakšen je finančni učinek predviden tega zakona vsaj okvirno? Število javnih uslužbencev, ki so napoteni na delo v tujino, je približno 900. Od tega jih je približno 350 preko Ministrstva za zunanje zadeve, 500 vojakov in potem 30-40 učiteljev, nekaj je tudi napotenih uslužbencev Ministrstva za notranje zadeve na različne misije, se pravi približno 900. Finančni učinki zakona dejansko na prvi pogled, tako bom rekla, dvig plač predviden po tem zakonu in kasneje tudi konkretiziran v uredbi, je vezan na povprečni dvig plač v upravi v Republiki Sloveniji, to je nekako 22%. V sistem bodo šli tudi podobno po dinamiki kot javni uslužbenci, se pravi tranše v enakih datumih in začetek končnega vrednosti plačnih razredov 1.1.28. Finančni učinek je nekoliko večji kot dvig plač oziroma bistveno večji, ker se bodo po novem davki in prispevki obračunavali od teh plač, kot jih dobivajo za delo v tujino in ne od domačih plač oziroma od plač, ki bi jih imeli za delo v Sloveniji. Vendar te višji davki in prispevki gre v bistvu za učinek, ki bo povrnjen nazaj v proračun oziroma v sklade obveznega socialnega zavarovanja. Ne. Tako da je finančni učinek po posameznih letih približno 10-12 milijonov vsako leto, povezano tudi z dvigom plač do leta 2028. Domen Anderle, RTV Slovenija. Mene pa zanima glede včerajšnje spremembe na dopisni seji, glede interventnega zakona o zdravstvu. Znižujete dodatek za specializante urgentne medicine iz 1000 evrov na 600 evrov. Zakaj? Najprej moram poudariti, da to ni dodatek, da je v bistvu spodbuda kot posebni prejemek iz delovnega razmerja in torej ni del plače. Za razliko od prejšnje nekako spodbude za odločitev za specializacijo družinske medicine, ki je bila sicer uvedena še v starem plačnem sistemu, tisto pa je bil dodatek. Ta spodbuda je znižana iz razloga, da ne bi po preračunih, ki so bili narejeni, specializanti ob koncu specializacije imeli poleg plače in te spodbude tega posebnega prejemka nižje prejemke kot specializanti. Se pravi, da zdravniki specialisti po koncu specializacije, ki je ta spodbuda kot neka vrsta nagrada za izbiro specializacije, ne bi bila več jim izplačevana, da ne bi potem samo s plačo imeli nižje prejemke. Ampak se ni dalo teh preračunov že prej opraviti, preden se je to šlo v zakon, v predlog zakona zapisati najprej 1000 evrov? Zdaj, nosilec tega zakona je Ministrstvo za zdravje, tako da verjamem, da so imeli razloge, verjetno so se zgledovali po že prej uveljavljenem, mislim, da pred 4 leti tem dodatkom za specializante družinske medicine, ampak po opozorilu našega ministrstva so te preračune ponovno naredili in prišli do te ugotovitve. Pri specializantih družinske medicine pa potem teh težav ni, da bi presegli specializanti ob koncu specializacije specialiste? V praksi teh težav še ni, ker te specializanti, ki so bili deležni tega dodatka specializacij, še niso končali. Seveda, ko bodo končali specializacije, bo do tega problema prišlo in ga bo potrebno reševati. Tukaj je možnost reševanja za uporabo teh različnih instrumentov v plačnem sistemu, ki omogočajo tudi uvrščanje v višje plačne razrede oziroma povišanje plač. Je pa za pričakovati, da bo pri specializantih družinske medicine, ko bodo končali specializacijo, prišlo do tega problema. Ja. No, ampak se pravi, tam vi ne boste nižali te finančne spodbude oziroma dodatka, ampak boste višali plačne razrede
družinskim zdravnikom, specialistom? Jaz te napovedi nisem dala, ker to ni v pristojnosti, govorim samo o tem, da možnost je rešiti situacijo, do problema pa bo prišlo pri specializantih družinske medicine zaradi te višine. Ja. Zakaj se pa tukaj ne rešuje na ta način, da bi dvignili plačne razrede specialistom? Mislim, to, da imajo specialisti po koncu specializacije nižjo plačo ali pa prejemke, to je v bistvu težava, katero ni za uveljavljati dodatne primere in potem težavo reševati. Jaz mislim, da bo potrebno rešiti to težavo z specializanti družinske medicine in se v nadaljevanju potem izogibati take normativne ureditve, ki bi te težave povzročala. Razumem, ampak sprašujem zato, ker se vam ne zdi v bistvu neko slabo sporočilo mladim zdravnikom. To je res zahtevna specializacija, res imamo pomanjkanje. Na jesenskem razpisu se je prijavil samo eden, potrebovali bi jih ta moment 300, da v bistvu z nekimi različnimi sporočili, signali na nek način, koliko je njihovo delo vredno, in pošiljate. Zdaj, še enkrat bom rekla, to bi bilo prvenstveno namenjeno vprašanje za predlagatelja zakona. Jaz sem zraven sodelovala kot skrbnik plačnega sistema javnega sektorja, potem, ko je bil zakon že v bistvu pripravljen in posredovan na vlado, v sami pripravi zakona ne. Je pa dejstvo, da če govorimo o primerjavi specializacij, se verjetno je specializacije, kjer v zdravstvu več in so tudi različno zahtevne, tako da iz tega stališča mislim, da mora biti prioritetno vodilo to, da se z posameznimi zakonskimi spremembami, interventnimi ukrepi ne ruši sistem nagrajevanja ali višina prejemkov znotraj posameznih različnih delovnih mest iste poklicne skupine. Tako da verjamem, da se lahko postavlja vprašanje tudi, kaj se specializanti, ki so začeli specializacijo prej, v primerjavi s tem, ki bodo ponovno. Se pravi, tu je več vprašanj, ki bi lahko pomenili to, da gre za neko neravnovesje, in zato je bilo potrebno, in mislim, da je bila pametna odločitev, da ne glede na to, da je bil dodatek prej že enkrat uveljavljen in kot dodatek, vendar v starem plačnem sistemu, sedaj po reformi plačnega sistema ne sprejemamo zakonodaje, ki bi ta razmerja med različnimi delovnimi mesti znotraj iste plačne skupine rušila. Še kakšno vprašanje? Izvolite, Sonja. Pri predstavitvi prejšnjega zakona ste dejali, da se z njim nekako zaokrožuje plačna reforma, pa me zanima, kako pa ste s pogajalci pri pogajanjih glede delovne uspešnosti, kriterijev? Zdaj, kriterije in merila za delovno uspešnost pogajanja potekajo po stebrih. Zadeve so pri posameznih pogajalskih skupinah sicer različno blizu konca, ampak bolj kot sama pogajanja, kriterije in merila je pač pomemben dogovor, s katerega so vzpostavili sindikati kot pogoj za to, da nekako zaključijo pogajanja, da se dogovorimo enotno glede navodil za izračunane višine prihrankov. To dela posebna delovna skupina, se pravi enotna navodila za cel javni sektor, kaj so sploh prihranki in kaj upoštevati med prihranki. In ko bomo to dogovorili, in upam, da bomo, potem so tudi sami sindikati dali signal, da bojo zelo hitro zaključena tudi ta pogajanja o kriterijih in merilih, ki so na posameznih stebrih zastala ravno zato, ker se čaka za to, da se dogovorijo tudi ta enotna pravila za računanje prihrankov. Pa je predviden kakšen časovni okvir, bolj konkreten? Zdaj, načeloma smo imeli dogovorjeno že v ponedeljek 8. za nadaljevanje pogajanj na centralni ravni, vendar glede na to, da delovna skupina zdaj še pregleduje izračune, kaj bi posamezna pravilo pomenila oziroma ta do neke mere predlagana pravila za izračun prihrankov pomenila za posamezne dele javnega sektorja, je bilo v dogovoru s sindikatom ta pogajanja prestavljena, mislim, da so na četrtek. In ponedeljek bo ta delovna skupina zelo intenzivno nadaljevala z pripravo navodil. Jutri imamo pa sestanek vladnih pogajalcev, kjer pričakujem, da bojo vodje stebrov poročali o stanju pogajanj, kriterij in meril v okviru stebrnih pogajanj. Torej, še vedno pričakujete, da bo ta novi sistem zaživel z novim letom? Ja. Sistem v vsakem primeru z novim letom bo zaživel.
a ne, ker osnovna merila in kriterije so določene že v zakonu. Se pravi, tudi zakon govori, da se s 1.1. začne delovna uspešnost izplačevati na novo, a ne, tako da sistem bo vsakakor bil uveljavljen s 1.1.2026. In jaz se srčno že želim, da bi do takrat bila tudi zaključena pogajanja o podrobnejših kriterijih in merilih, taki so že določene v zakonu in tudi nekako dogovorjeno enotno navodilo, kar se tiče izračunanja prihrankov, se pravi to, kar se bo kot delovna uspešnost delilo. Morda bi samo še o strategijah. Danes je vlada potrdila oziroma sprejela tudi 2 strategiji, in sicer strategija razvoja prostovoljstva do leta 2030 in tudi strategija o razvoju nevladnih organizacij do leta 2030. Jaz podrobno ne bi govorila na tem mestu o teh strategijah, vas pa vljudno vabim na posebno novinarsko konferenco, ki bo na to temo organizirana jutri na Ministrstvu za javno upravo ob 11. uri in vabilo medijem je bilo že tudi posredovano. Najlepša hvala. Hvala. Vprašanje? Vprašanje je sicer glede zakona o STA, tega torej vlada danes ni obravnavala, je pa že bil na vladnih odborih. Na vladnih odborih je bil ta torek, pričakujemo pa čim prejšnjo obravnavo na vladi. Se še usklajuje. Hvala. S tem je zaključena novinarska konferenca.